Danes ob 15. uri sklicuje Lovska zveza Slovenije tiskovno konferenco, na kateri želimo predstaviti priprave in izvedbo praznovanja ob letošnji stoletnici ter hkrati predstaviti tudi naš kulturni del in sicer z izdajo treh knjig z našo lovsko tematiko in sicer monografijo Stolet v kraljestvu Zlatoroga, monografija o stoletnem delovanju Lovske zveze njenih pravnih predhodnikov in sedanje Lovske zveze. Monografijo so sestavili naši priznani lovski strokovnjaki, bogata pa je tudi seveda s fotografskim materialom z te naše stoletne zgodovine. Poleg tega bomo predstavili trojezični slovar lovskih izrazov, lovski trojezični slovar in sicer narejen v sodelovanju med klubom prijateljev lova na avstrijskem Koroškem, to so Slovenci, ki se združujejo v okviru tega kluba, ter Lovske zveze Slovenije in lovskih slovenskih zamejskih organizacij z onstran meje v Italiji. Tretja stvar je pa še monografija slovenskega skladatelja za lovske rogove, to je naš prekmurski rojak Gerlec, kjer prav tako praznujemo pa stoletnico njegovega rojstva. Poglejte, vemo, da je bil Tito, je bil strasten lovca. Imamo med slovensko politiko trenutno kakšne visoke funkcionarje, ki so lovci. Mislim, se ukvarjajo tudi z lovom med drugim. Trenutno, daleč od tako visokega ranga, ampak tudi na nižjih političnih rangih je zelo malo lovcev. Predvsem pa malo takih, ki bi to tudi jasno povedali, pokazali ali bili aktivni. Od vseh poslancev 90-ih imamo samo tri lovce v državnem parlamentu. Zdaj je v pripravi tudi nov lovski zakon, pa me zanima, mislim, da je sprožil tudi burne odzive, mislim, je razklana javnost v tem zakonu. Kakšno mnenje imate vi o tem predlogu? Torej, slovenski lovci se absolutno ne strinjamo s takšnim potekom spremembe veljavnega zakona. Zakon iz leta 2004 je bil s strani večjih pobudnikov, to je presojan na ustavnem sodišču. Ustavno sodišče je, mislim, da je bilo podanih 38 pobud, ocenilo samo v treh elementih, da je potrebno odločbo ustavnega sodišča spoštovati tako, da zakonodajalec spremeni določilo zakona, nanaša se na prvo podelitev koncesije, drugo podelitev koncesije in pa način, kako se deli koncesijska dajatev.